Slavim te, Oče, Gospod neba in zemlje, ker si to prikril modrim in razumnim, razoril pa otročičem. Da, Oče, kaj ti tako ti je bilo všeč? Pomudimo se nekoliko pri tem vzkliku. Če bi nas nekdo vprašal, če lahko navedemo kako Jezusovo molitev, bi najbrž vsi po vrsti rekli, da je to Oče naš. Pa je Oče naš res Jezusova molitev? So to res besede, s katerimi se je Jezus obračal na očeta? Se vam res zdi, da bi Jezus moral očeta prositi, naj se zgodi njegova volja, ko pa je sam zase dejal, moja hrana je, da uresničim voljo tistega, ki me je poslal in dokončam njegovo delo? Ali pa, da bi moral Jezus zase prositi očeta za odpuščanje, kakor to molimo mi Oče našo? Se je vendar Jezus na križu sam prosil očeta, naj odpusti ljudem, ki so ga križali, ker ne vedo, kaj delajo. Ko učenci prosijo Jezusa, naj jih nauči moliti, jim ne pove, kako moli on sam, ampak jim naroči, kadar molite, recite Oče naš. Molitev Oče naša je torej namenjena nam. Jezus nam naroča, naj se s temi besedami obračamo na nebeškega očeta. In cerkveni očetje pravijo, da mora biti katerakoli naša molitev zajeta v prošnje Oče naša. Sicer molimo narobe. Kaj pa Jezusova molitev? Zanj vemo, da je molil veliko. O vseh urah dneva in noči in na najbolj različnih krajih. Toda kako je molil? Kaj je bila vsebina njegove molitve? Današnji evangelij nam posreduje eno od Jezusovih molitev, s katero je sam nagovoril očeta. Slavim te, Oče, Gospod neba in zemlje, ker si to prikril modrim in razumnim, razodel pa malim. Da, Oče, kaj ti tako ti je bilo všeč? Kadar mi molimo, v svojih molitvah velikokrat pripovedujemo dragemu Bogu, kaj naj stori in kako naj skrbi za našo zemljo, za našo družbo, za našo družino in seveda predvsem za nas same. In če spoznamo, da zemlja, družba, družina in tudi mi sami doživljamo preizkušnjo in neuspeh, sprašujemo Boga, kaj se dogaja in zakaj se to dogaja in zakaj ravno nam. Zakaj ravno meni? Jezus pa ob spoznanju, da njegovo oznanjevanje in delovanje rodita precej pičle sadove, ne prihaja pred očeta s pritožbo v smislu, ali nisem tvoj sin, ali me nisi ti poslal, ali ne oznanjam tvojega kraljestva. Zakaj ne poskrbiš bolje za svojega sina in za svoje kraljestvo? Ob taki preizkušnji in neuspehu bi mi vrgli puško v koruzo in se predali. Jezus pa se razveseli in slavi očeta za vse, kar se je zgodilo, dragi bratje in sestre. Morda pa bosta svet in tudi naše življenje postala drugačna, če bo v obeh nekoliko manj našega pritoževanja in tarnanja in drganja, več pa občudovanja, hvaležnosti, in poveličevanja Božje slave.